Čas točenja nastopi, ko je med zrel, ko vsebnost vode ni višja od 20%. V praksi velja tudi priporočilo, da 2/3 pokritega medenega sata pomeni, da je med zrel. Zrelost preverimo tako, da sad rahlo stresemo, če izpadajo kapljice, med še ni zrel. Bolj zanesljiva metoda ugotavljanja zrelosti medu je merjenje vsebnosti vode z refraktometrom. Slovenski čebelari navadno točimo med, ki vsebuje med 14 in 16% vode. Slovenski med z zaščiteno geografsko označbo ne sme vsebovati več kot 18,6% vode. Pri odvzemanju medenih satov iz spanjev uporabljamo sredstva za pomiritev čebel, ki ne spreminjajo vonja in okusa medu. Raznim kemičnim sredstvom se izogibamo. V primeru dimljenja moramo biti previdni, saj lahko pretirana uporaba v medu pusti okus po dimu. Za točenje odzemamo samo medično satje. Točenje satov za lego ni dovoljeno. Če smo iz plodišča v medišče prestavili kakšen sad, ki lahko vsebuje predelano sladkorno krmo, takega sata nikakor ne smemo stočiti. Zato sate pri prestavljanju označimo. Prestavljene sate točimo posebej, jih uporabimo za hrano čebel ali pa jih vračamo nazaj v plodišče. Medenih satov ne izpostavljamo fizikalnim, biološkim ali kemijskim tveganjem. Zato jih ne postavljamo direktno na tla. Ukolikor je transport do prostora za točenje daljši, je sate priporočeno zaščititi živilsko folijo ali z namestitvijo v ustrezne škatle. Tako jih zaščitimo pred prahom, umazanijo, mikroorganizmi, insekti in drugimi delci. Taksna zaščita ni potrebna v primeru naklad z ustrezno podnico in pokrovom. Pri transportu je potrebno paziti tudi na ustrezno higieno vozila. Med je živilo, zato ravnanje z njim v vseh fazah pridelave zahteva ustrezne higienske standarde. Pomembno je, da smo ob točenju medu zdravi. Če smo zboleli za nalezljivo boleznijo, ali smo prenašalci povzročitelja bolezni, ki se lahko prenaša živili, pri točenju ne smemo sodelovati. Pred točenjem poskrbimo tudi za ustrezno osebno higieno. Če imamo daljše lase, se jih spnemo. Oblečemo se v čisto delovno obleko ali čisto delovno haljo. Kajenje in prehranjevanje ob rokovanju z medom ni dovoljeno. Med točimo v čistem, urejenem prostoru, kar je lahko tudi čebelnjak. Stropi in stropne obroge morajo biti čiste in se ne smejo luščiti. Tla naj bojo trdna in zdržljiva ter odporna na vplive iz okolja. Na okna namestimo mreže, da preprečimo vdor žuželk. Zagotoviti moramo ustrezna umivalna mesta s tekočo vodo, kjer si umijemo roke in pomijemo pripomočke. Umivalno mesto je lahko tudi v drugem prostoru. Vsa oprema, pripomočki in embalaža, s katero bo med v stiku, morajo biti čisti, izdelani iz netoksičnega, nerjavečega, gladkega materiala, ki se lahko čisti. Pomembno je, da opremo vzdržujemo v dobrem stanju in jo po potrebi razkužimo. Odkrivamo samo sate brez zalege. Pri tem uporabljamo čebelarske vilice ali nož za odkrivanje satja. Deviško satje lahko odkrivamo tudi s toplim zrakom. Poznamo pa tudi strojno odkrivanje. Voščeni pokrovčki, ki ostanejo od odkrivanja, so vir najbolj kakovostnega voska. Ta vosek lahko uporabljamo tudi za izdelavo satnic. Voščene poklopce pustimo na odsejalni mreži, da med odteče. Lahko jih za dan ali dva namočimo v čisto mrzlo vodo in jih nekajkrat premešamo, da se med raztopi. Pokrovčke predsedimo,
iz raztopine pa pripravimo medico ali medeni kis. Odkrite medene sate vstavimo v točilo. Vrsta točila je odvisna od finančnih možnosti in velikosti čebelarstva. Vsako točilo pa mora biti iz nerjaveče pločevine ali plastike primerne za živila, ki ne vpliva na kakovost medu in ga je mogoče dobro očistiti. Pri točenju je priporočljivo cejenje medu z dvema različno gostima cediloma. Tako iz medu izločimo voščene in druge delce, ki niso naravne sestavine medu. Luknjice v cedilih ne smejo biti manjše od 0,2 mm, saj bo na nasprotnem primeru cvetni prah, ki je naravna sestavina medu, ostal na cedilu namesto v medu. Ko so sati stočeni, jih vrnemo v panj. Pri tem stare in temne sate, ki so neprimerni za nadaljnjo uporabo, izločimo. V primeru, da je paša ponehala, sate vračamo v medišče proti večeru, da zmanjšamo možnost ropa. Če pa paša traja, lahko sate vračamo tudi sproti. Ustrezna embalaža ima velik vpliv na kakovost medu. Embalaža mora biti namenjena izključno živilom in nikakor ne sme povzročati reakcij, ki bi poslabšale kakovost medu. Pocinkana in aluminijasta embalaža nista primerni za hrambo medu. Pocinkani materiali v stiku s kislinami v medu tvorijo celo strupen cinkov oksid. Najprimernejša embalaža za med je steklo in posoda iz nerjaveče pločevine ali plastike s certifikatom za uporabo v živilski industriji. Prisotnost voska v medu lahko povzroči spremembo okusa, barve in vonja. Voščene delce, ki so pri odkrivanju satov in med točenjem vseeno prišli v med, odstranimo. Prvo posnemanje medu opravimo najkasneje v 3 dneh po točenju. Drugo posnemanje se priporoča 14 dni po točenju. Posnamemo vse nečistoče, ki se pojavijo na površini. Postopek ponavljamo, dokler površina medu ni povsem čista in brez mehurčkov. Pomembno je, da med hranimo v primerni embalaži na hladnem in temnem prostoru, saj lahko le tako zagotovimo njegovo prvotno kakovost. Zato moramo v skladišču zagotoviti optimalne pogoje. Temperatura skladišča ne sme preseči 16 stopinj Celzija. Prostor mora biti temen, brez neposredne sončne svetlobe, suh in zračen. Med ne sme biti izpostavljen tujim vonjem, insektom, prahu in težkim kovinam. Pokrovi na posodah morajo dobro tesniti, saj na sprotnem primeru med zaradi svoje higroskopnosti veže nase vlago iz okolja, kar vodi v fermentacijo medu na površini. Če ne bomo zagotovili optimalnih pogojev skladiščanja, se bo kakovost medu bistveno poslabšala. Za zagotavljanje kakovostnih čebeljih pridelkov vedno pazimo na rok uporabnosti. Držimo se načela, da tisti pridelki, ki so prvi prišli v skladišče, ga tudi prvi zapustijo. Embalažo, v kateri skladiščimo med, označimo z ustreznim lotom oziroma serijo točenja. Na koncu velja opomniti, da je za pridobivanje kakovostnega medu najbolj primerno deviško satje. Zato je potrebno že tekom leta v okviru rednih čebelarjevih opravil poskrbeti, da je deviškega satja v medišču vedno dovolj. Naj medi!